Jadla, ki se hoče. A, si že našel zamenjavo. Se hoče z motorjem pelet, tako da bova spet vade. Z Zvonetom sva postajala vse bolj vznemirjena. Bliže, ko smo bili vasi, bolje v naju raslo pričakovanje, ki naju je spremljala vso dolgo pot iz Adisa Bebe. Prihajava med eno najbolj nenavadnih ljudstv tega sveta, ki je v svoji odmaknjenosti ostalo pozabljeno v času in ohranilo svojo prvobitno kulturo in običaje. The road is very difficult. I'll try to cross the river. Surme živijo skriti visoko v etiopskih hribih, kjer na travnatih planotah pasejo svojo živino. Pravih cest do njih pravzaprav ni. Saj, kaj več kot peš poti, ti ljudje za svoje nomadske pohode niti ne potrebujejo. Avtomobili in druga prevozna sredstva so tukaj še vedno prava redkost. Ne prezadlihat, ker vsaka gostoljubna soda ima svojo ceno, tudi talen. Za vse, kar delamo, bomo plačali naprej. Bolje se vse vnaprej, da govorimo, kakšna bo cena. I'm happy, sir. Včasih se počutim.